Rokometni maček, ki se požvižga na nasprotnike. Z nami je Luka Žvižej. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi pri vsakem gostu upamo, da čim več fali. Aha, pa je to namen, da fali. Ej, Luka, mi te in greši. Žal. K sreči. Ampak tole prvo še ni tako hudo. Luka, kaj so to brazilke? Ne kdo so, ampak kaj so to brazilke? Brazilke so lahko spodne hlačke, uh-huh. Lahko so pa tudi jabonke. Tudi? Pa bi ostali pri spodnih hlačkah, kako Dobro. Pa zgledajo ti spodne hlačke? Zgledajo nekako mešanca med navadnimi spodnimi hlači in v bistvu tangicami. V bistvu so tak, da se hlebčki vidijo, no. Luka mi, če drugi ti in greši, ali je to mogoče? Je mogoče. Ker ti table, ne? Table, ne. To me matra. Luka, kako boš s svojima fantoma, ko boste stara tam nekje 3-4 leta, govorimo o tvojih dveh sinovih, ne, razložil, kako nastanejo otroci? Ja, to je pa čisto enostavno, ne? No, dej. Otroke prinese štorklja. Sam zdaj se drugo vprašanje, ne, lahko postavi, ne. Ne vem, kako bo njima jasno, kako pajk odpelje avto. To je res. Pa ne vem, da ne ta rekla, proti toliko lepim ženskam, ki hodijo po tem svetu, si ti štorklo zahaklal. Ne, jaz sem zahaklal svojo ženo. No. Ampak štorklja je bila pa tista, ki jih je prinesla. Ki je prinesla otroke. Okay. Dobre, gremo še en met, še tretji met. Jaj, skoraj zadel, pa ni šlo. Zdaj imamo pa še eno nalogo za tebe. Ker vemo, da znaš dobro imitirati ljudi, znaš dobro imitirati tudi vašega trenerja Branka Tamšeta. Me zanima, če ga lahko zdaj oponašaš v garderobi med polčasova in to takrat, ko ste prvi polčas odigrali bolj slabo, ne tako, kot ste si zamislili. Brankotova najmočnejša izjava. Kolega, mi celjani.